Tudi v vodi so različni okusi. Mi nismo še mogoče razvili, da bi znati okuse opisati. Ponosni na to bogatstvo, ki imamo v Sloveniji, v teh mikroklimah in tudi v tej trdoti vod. Jaz mislim, da smo v državi, ko smo lahko izredno veseli, da lahko sploh koristimo kot pitno vodo, vodo iz pipe. Mogoče do zdaj je bila malo bolj v ozadju voda, ampak je zmeri bolj pomembna. Je prav, da je drugačen in to moramo tudi upoštevati. In tudi v kulinariki je zelo pomembno, da se tega zavedamo in da tudi vodo umestimo, tako kot smo umestili vino in hrano. Ta različnost vode v Sloveniji je po eni strani dodaten kamenček v mozaiku te raznovrstnosti. Prav ta ideja o tej steklenici je prinesla neko novo zavedanje. Je neka pot, ki ljudi ozavešča tudi v tej smeri, da je voda ni samoumevno, da je tako čista, da jo mi lahko pijemo.